Lep pozdrav, dober dan, dobrodošli, spoštovani gostje, na današnjem jutranjem klepetu, povezanem z aforizmi enega zelo zanimivega, zgovornega, pametnega, miselnega. Hkrati tudi lahko rečemo fino, precej močno filozofskega človeka, to pa je bil Čanakja Pandit, ki ga večina ljudi na zahodu najverjetneje ne pozna, sicer so ga vsaj kratko omenili na pravnih fakultetah, zato ker velja za neke vrste močnega osnovatelja določenih pravnih ali pa moralnih zakonodajnih sfer v predelih, kjer je živel. Danes pa bomo, tako kot smo že parkrat naredili v preteklosti, pošpejali v par njegovih aforizmov, ki se dotikajo raznih področij naših življenj. Hvala vam za to, da prijete vsake tok časa na naše različne kanale. Če boste imeli karkoli za dodati, karkoli za vprašati, prosto kadarkoli vključite zraven. Predno pa začnemo pa ena kratka mantra. Namaom Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namaste Sarasvate Deve Goravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatyam Shatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasari Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadada Shri Vasadi Mura Bhakta Vrinda. Danes bomo brali iz 14. poglavja sestavka spisa, ki se imenuje Čanakja Niti Šastra. Začel bomo pa z verzom, ki pravi takle. V čem je napaka ali pa krivda bambusa, ki nima listov? V čem je napaka sonca, če sova ne more videti tokom dneva? V čem je napaka oblakov, če nobene dežne kapljice ne padajo v usta čataka ptice? Ptice, ki se imenuje čataka ptica. Kaj, kdo lahko izbriše tisto, kar je gospod Brahma napisal na naša čela v ob trenutku našega rojstva? Zanimiv citat, govori na en način o sprejemanju ali pa o dejstvih, o enih situacijah življenjskih, na katere človek, hočeš nočeš, ne more, boh vej, kako hodo veliko vplivati. In pravi tak, v čem je krivda bambusa, če palca nima listo? Vidite, da je v naravi, imamo, evo, jaz imam tule zraven eno figo, ki je izrazito polna. Imam kakije, ki so in kivije, kombinacija pride kavi. Kavi, zanimivo je, sanskritsko ime. Je zelo, zelo polno vse. In čem je krivda bambusa, da nima listo? Vidite, ljudje včasih krivimo pa, zakaj je to tak, zakaj je temu tak, kaj tega treba. Ampak preprosto naravimo vse določene svoje predispozicije, svoj namen, svojo uporabno namensko vrednost. In bambus je očitno namenjen temu, da nima listov. Potem naprej, čem je krivda sonca, če ne more videti sova tokom dneva? Sova, vidite, po noč vidi izrazito natančno, pravijo čez dan, praktično ne vidi ama baš nič. Čem je krivda oblakov, če nobene dežne kapljice ne padajo v usta ptice po imenu čataka? Čataka ptica je velikrat opisana v povezavi z dvema vrstama učencev v svetu in en izmed učencev so tisti, ki znajo, taki ste tudi vi, verjame, ki znajo kot čebelce najdeti nektar. Nima veze, kam jih prinese življenje, ali jih prinese nekam v kanalizacijo, ali jih prinese
nekam v kakšne precej nečiste, umazane, pa sumljive kroge. In čebelica zna najdeti nekaj, kar je za njo. Drug primer učenca je pa čataka ptica. Ta ptica pa znana po temu, da pije vodo samo neposredno iz nevihtnih oblakov. In ne pije vode, takoj ko pade v zemljino atmosfero, ne želi več imeti stika ta ptica s temi dežnimi kapljicami. Zato pravi, v čem je krivda oblakov, ne, če nobene te kapljice ne padejo v usta ptice, preprosto ptica ali ni nastavila ust. In naslednji vers pravi pa, kdo lahko izbriše to, kar je gospod Brahma napisal na naša čela v trenutku našega rojstva. To je pa mišljeno, verjamem, s tem, da vsak od nas od rojstva, glede marsičesa, so tudi bojo sploh astrologi vam znali lepo jasno povedati, izrazito začrtano to, kaj se nam bo želelo dogajati, kar ne pomeni, da zdaj pa mi, fino, zdaj pa čakimo, da se to zgodi, ampak da je že vse zapisano v zvezdah, vse in s kom boste življenje preživeli skupaj in kaj se bo kje zgodilo in kaj se ne bo zgodilo in zakaj se bo kje zgodilo. Naj bi nam bilo zapisano in trenutek rojstva, vemo, da nam je bil zapisan, trenutek smrti, finančno stanje, koliko bomo imeli obilja, vse opredeljeno naprej, znači sanskrit, stopnje izobrazbe, ki bomo dobili vnaprej opredeljena. In zato je ta podatek dobro razumeti, ne zato, da zdaj pa ga pasivno sprejmemo, ampak da ne poskušamo kdaj pretirano z glavo skozi iti, če vidimo, da se neke stvari preprosto nikakor ne poklopijo. Včeraj smo na obisku enega prijatelja mojega, dragega, ki je tlela me presenetil na parceli, pršel je, tam je za vogala, takle je gledal, pa ga pogledam, ko pa slišal sem stopinje, niso bile stopinje kosa, in reče, jaz sem pršel pogledati, če nimaš slučajno kakšen prenos v živo, Facebook, in smo govorili tudi o tem, da astrologija lahko včasih res naredi več škode, kakor pa koristi, in zato spet ne more biti samo po sebi slaba, ampak naučimo se pravilno uporabljati in žlice in orožje in orodje in različna znanja, ki znanja v družinskih odnosih lahko naredijo štalo v družinskih odnosih, če jih človek pod vplivom nižjih gun, nižjih energij razume. Razne dijete lahko naredijo celo veliko škode, če jih človek razume, tako da sam proba sebi zdravje vred spraviti, pa pa dela rastor okrog sebe, izkorišča druge ali pa proba še bolj nekak čemu ponosna račun tega raste. In na enak način tudi astrologija ne bi se koristila, hkrati pa ne bi vsak astrolog kvalificiran. Rekel nekomu, lej, ampak ti se lahko nad vso to astrologijo dvigneš, celo nad to, kar ti je ob trenutku rojstva opredeljeno, ker astrologija je materialistična znanost ali pa materialna znanost, to pomeni, da ne predvideva ali pa ne predpostavlja tega, da bo človek intenzivno, globoko, temeljito probo duhovno znanje ali pa modrost preučevati. Naslednji vers pravi takle, naslednji aforizem, če nake pandita. Pokvarjen človek ali pa wicked man, wicked bi lahko prevedel, rascal bi bilo še drug izraz, pokvarjen, pa žleht, nabrit človek lahko razvije svete lastnosti v družbi. Bakte, predanega, svetnikov. Bakta pa ne postane impious, angliško, ne pade pod vpliv družbe pokvarjenih ljudi. Pravi, zemlja se, the earth is scented by a flower that falls upon it. Zemlja usvoji tudi von cvetlice, ki pade na njo, pravi, ampak cvetlica pa ne kontaktira z vonjem zemlje. Tukaj zdaj v tem verzu sicer Čanakja Pandit verjamem opisuje resnično čiste svete ljudi. Zanimiv primer svetega človeka je Haridas Thakur, mogoče kdo od vas že slišal za njega, on velja za tako imenovanega Nama Ačarja, Nama pomeni sveto ime, Ačarja pomeni pa nekdo, ki s primerom uči. In on je bil, on je prihajal iz muslimanske družine, ampak je cele dneve, od jutra do večera,
Vsak dan naj bi izgovoril 300 tisoč svetih imen različnih. 300 tisoč, ja, svetih imen. Tisti, ki tudi sveta imena poskušate izgovarjati, veste, da se kar zavleče. Jaz vsako jutro izgovorim 1728-krat, cirka. Maha mantra. Maha mantra vsebuje 16 svetih imen. Zdaj lahko seštajete 1728-16. To se nabere tam nekje, ajde, okrog 28 tisoč svetih imen. To mi vzame cirka 20, cirka uro pa pol. On je 300 tisoč, se pravi pa lahko računate, koliko časa je sveta imena pel, densko ves dan. 20 ur, 22 ur, urco pa pol je spal, nekaj malo ga je pojedel. In v eni situaciji ga je en kralj, je postal zavist na njega in je rekel, neč bom jaz tega Haridasa, bomo ga mi razkrinkali, da se pokaže, da je to prevarant. Da je to preprosto, ne bodi ga treba, bi rekla učiteljica slovenščine. Zakaj tudi? Zato, ker takšni sveti ljudje velikrat rušijo ne samo koncepte raznih podjetij, korporacij, kampanj, ampak rušijo tudi koncepte sektaških ali pa religijskih institucij, ki velikrat so si za artikel prodaje ali pa ustrahovanja ne zbrali atomsko bombo ali pa zdravilo kakšno ali pa kozmetično sredstvo, ampak prosto Boga osebno, tako kot so si ga sami zamislili. In nekdo, ki pa resnično razume, pa dojame poanto učen modrosti, pa fino strese ali pa zdrma različne temelje raznih oseb, ki imajo oportunistične interese. In zato ga je poskušal ta kralj sesut, tako da mu je poslal eno neverjetno lepotico, eno izredno lepotico. Zanimivo, v modrosti je rečeno, da tudi jogi različni. Nekdo, ki jogo ukvarja, to pomeni, da poskuša um kontrolirati svoje, to pomeni, da poskuša mir iskati. Da na dolgi, dolgi rok, na vse življenjski ali pa celo na večji življenjski rok, da praviloma izredno težko drži ekvilibrij ali pa balans svojega uma, zato ker praviloma sama joga, če ni tudi globoke, više povezave, ne da v sebi anande ali pa blaženosti. In da zelo pogosto padajo, pravi tudi pravo v svojih knjigah, razni jogi pod vpliv spet sveta, v kjerem so se znašali. Primeri tega so tudi v spisih, Višvamitra je en jogi, ki je zanimivo. Modrost uči, da je meditiral pod vodo, da se je umaknil, da pod vodo je imel več mira, ampak da je pod vodo videl dve ribice, ki sta se drstile, rečejo. Jaz sicer to si težko, nisem še nikoli videl, kako se to točno to odvija. In da ko je videl dve ribice, ki se drstita, da je preprosto tuk njegov um vznemiril, da je šel ven iz vode in se nahiter ženo, zato ker je preveč bil njegov um vznemirjen. Haridas Thakurja je pa ena res lepotica prišla, ga vznemirja. V smislu, dobro dan Haridas, kako si, kaj pa delaš, ne kaj pa delaš s to džapo, kaj ti pa je tam, dej uno, prvoš si življeje. On je pa rekel, ej, bom ti takoj posvetil čas, samo dej, moram še tukaj, imam še za odmantrat par krogov, imam še za odvrteti par krogov. Je rekel, dej, vse se zaradi mene, pa bomo pol tisto, kar si imel v planu, bomo pol tisto naredila. In on se lepo vsede. Mantra, ne, Hari Krishna, mantra, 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 mantra. Dan, ne, ura, pozna, vidi se že stemni, reče ona, neč, Haridas, mali mrzli, jaz imam, ne, dej bom prišla jutro še enkrat, dej, pridem jutro. In Haridas lepo reče, ok, prid jutro, ne, rade, rade, srečno. Naslednje jutro spet, mislim, da je bila Menaka ime tej uspe, pride spet do Haridas Thakurja. On zjutri že mantra, ne, tudi sreča, poje, sveta imena, poje, poje, poje. Ona se k njem lepo zvončki na nogah usede, ne, se usede in pove Haridas, da je, imaš te mogoče kako minutko, dve za mene tukaj, rada bi te par stvari vprašala, pa malo bi se rada podružila s tabo. Haridas je pa spet isto, ko prejšnjo pogleda, pa reče, lej, rekla, imam še par krogov za mantrat, ne, sem se k nečem zavezal, zumam, dej, takoj, ko bom končal, bomo pol mi je to zrihtala. In spet lepo, cel dan, ona tam sedi lepo, ne, poleg njega, on mantra poje ure in ure, ure in ure, zvečer spet pada noč, kako prejšen dan, ona reče, neč Haridas, dej, je prav, čist malo še imam, dej, ampak, dej, imam domov za iti, da nam namrzne spala, pridem jaz spet jutr.
In res naslednji dan spet pride Menaka do Haridasa. Ista situacija, kot prejšnja dva dneva, lepo Haridas mantra. Ona pravi, da je Haridas, imam par storitev, imam zaprašati, pa rad bi se malo podružila s tabo. On pa pravi, lej, takoj ko odmantram, takoj ne se ti posvetim. On je vedel, s kakim namenom je prišla. Tudi lete, tisti, ki mantrate, če bi radi časih dobili kakšne insajderske informacije, kakšno znanje tako, probite preko mantre se človeku marsikaj razkrije. Sploh, če probaš natančno poslušati, kaj bi ti lahko imela zapovedati? Natančno poslušati. Natančno. Testirajte vsaj enkrat, boste videli. Ali pa na note zdaj enkrat, pa takoj puško vrgel, testirajte vsaj parkrat, pa boste videli. Sploh, če to zjutraj narediš, ko so frekvence, ko je eter še posebej čist, ker večina ljudi takrat še ne vznemirja pretirano raznih zračnih in pa vodnih tokov v svetu. In tretji dan je ona spet poleg Haridasa sedela, pa v eni fazi se povstane in se zjoka direkt pred njim in upada pod koleno. Pa reče Haridasu, prosti, jaz sem taka lisica, jaz sem res varaba, jaz sem pokvarjena. Meni je kralj dal, ne, tuk pa tuk zlatniku, da pridem sem, da te zapeljem, pa da te poskušam prikazati kot prevaranta težkega, kot ne. Ampak vidim, da ti si res predan temu, kar delaš, ti si res čista oseba. In ona je dejansko postala velika, velika svetnica, kasneje. Velika svetnica. In zato tudi ta vers, v tem verzu piše Čanakja, da take zvite osebe, ko pridejo v družbo s svetimi ljudmi, lahko razvija svete kvalitete. Ampak Bhakta pravi, ko pride pa v stik z takimi osebami, pa ne pade pod njihov vpliv. Mi tega ne bi smeli preveč za sebe vzeti, v smislu tega, da ne bi smeli podcenjevati vpliva družbe na nas. Sami vidite, kako vsaka družba vpliva. Vsaka. Ni. Neki kot neutralna družba ne obstaja. Vse, kar v sebe vneseš, vpliva. Vse, kar poješ, vse, kar slišiš, vse, kar vidiš, vse vpliva na nas. Je pa apsolutno res, pravijo, da na ekstra visokih nivojih, kot Jezus Kristus se lahko prišel kamorkoli, pa ni padel pod vpliv družbe. Mi bi pa vsaj mogli biti, verjamem, zdravo selektivni pri tem, kam, kako gremo, hkrati pa apsolutno vedno pa posod probati izražati dobroto, dobronamernost, naklonjenost in vse dobre kvalitete. Naslednja aforizem Čanakje. Pravi, nekdo dejansko postane blagoslovljen, ko pride v stik z Bhakto, s svetim človekom, s sveto osebo. Ker Bhakta pravi, ima možnost očistiti takoj. Medtem, ko sveta Tirta, sveto mesto, Tirta, Bhakti Tirta Svami, ime enega avtorja, je Tirta pomeni sveto mesto. Bhakti pomeni predanost, Svami pomeni pa gospodar. Se pravi, medtem, ko sveto mesto daje čistočo samo po daljšem stiku z njim. Velika tudi lahko v sanskritu naletite na zapise, kako, če se v reki Gange sokopaš, da se očistiš tem, da tisti, ki ste tam blik, ste videli, kaj se v Gangi plava noter. Mora narod imeti res globok duhovni pogled, da reče, čaki, ima si ti zihar, da se očistim, tole meni ne zgleda preveč, včasih trupla mi poplavajo. Mazenije, še več, kot je v teh naših rekah. In rečen, vidiš, da greš, ko greš na kakšno romanje, ne vem, tudi na zahodu imamo veliko romerskih mest, da se človek očisti, ko prije tja. Ampak in Čanakja in literatura, Bhagavad Purana uči, da se človek v hipu lahko očisti, ko pride v stik za resnično sveto, čisto osebo. Upisana je celo interval, koliko časa to traja. To traja 1/12 sekunde. Pravijo. 1/12 sekunde. In jaz sicer vidim, da pri meni to še ni zgrabil, ne, se že enih 10-12 let držim v 1/12 stoletja ali pa 10 stoletja v stiku s res dobrimi ljudmi, ampak vidim, da gre pa malo po malo na boljš. In naslednji citat pravi, zanimivo, ta je tako malo specifično. Tujec je vprašal Brahmano, povej mi, kdo je velik v tem mestu? Brahman je odgovoril, veliko je drevo sredi mesta. Pol je tujec vprašal, kdo je najbolj dobrodušen v charitable, najbolj velikodušen v tem mestu, dobrodelen. Brahman je rekel,
tisti, ki čisti obleke zjutraj in jih vrne zvečer. Ta je najbolj velikodušen. Na to je vprašal, kdo je najbolj sposoben v tem mestu. Brahma naj odgovoril, vsak je ekspert v ropanju drugih. Se pravi, everyone is expert in robbing others of their wives and wealth. Zanimiv citat. Vsak je ekspert v tem, da druge ropa njihovih partnerjev, žena, mož in bogatstvo. Nadalje, moški je vprašal, kako uspeš živeti v tem mestu? Brahma ne odgovoril. Kot črv preživi tudi na nečistem mestu, tako tudi jaz preživim tukaj, kjer sem. Sicer pa v enem izmed drugih citatov Čanakja pravi, da ne bi smeli živeti dlje časa v okolju, kjer se ne moreš nič pametnega naučiti. Sicer evo lahko prežgemo, lahko knjigo vzameš, kjer ni kralja zglednega, poštenega, kjer ni dohtarja dobrega in kjer te ljudje ne sprejemajo, cenijo in pa ne spoštujejo. Prav ne predolg časa tam živeti. Naslednji vers pravi takole, naslednjo aforizem. Hiša, v kateri stopala svečenikov, braman ali pa svetih ljudi niso umita, v smislu, kjer jih ne umijajo, ko pridejo taki ljudje na obisk. Včeraj mi prijatelj malo pojamo, da je rekel, ti, ne vem, ko ne jih čerkamo, take pa take zive, ona je precej, ne, precej stvari se je dogaja, tako pa drugače. In sem rekel, povabi malo ljudi, zmaj. Tudi to sem hotel vam omeniti, evo, 20-50 nas včasih posluša v živo, pa še pol, cirka 500-600 v posnetkih, pogosto, vsako lekcijo, skoraj. Enkrat na leto povabite družbo v svoj dom. Enkrat na leto, kaj vas stane? Jaz sem vas povabil, pred kratkim sem vas povabil na Madžarsko farmo, je šel cel avtobus tja. Sem vas povabil parkrat sem, prite na parcelo bomo kje zapelj. Smo vas povabili prejšnji teden, most na Soči sta dva prijatelja povabila, par. V petek vas vabimo na obalo, povabite. Najlažje jamrat, jo, potrovat so taki, pa ta mož je takšen. Reče se, da če v dom ne povabiš ljudi, ki na en drug način tudi delujejo, funkcionirajo, ne, ampak mi smo leni včasih. Ne pravim, da ste vi leni, jaz za sebe govorim. In pravi, hiša, v kateri stopala braman niso umita, v smislu tega, da se jih stopala. Zdaj sem slišal zanimivo metaforo. Reče se, da se znanje ne prenaša iz ust učitelja v zvezek ali pa v srce človeka, ampak iz stopal učitelja ali pa učiteljce v srce osebe, ki se uči od njega. Zdaj rekli, čakaj malo, jaz nisem še videl menega, da bi z nogem pisal, čeprav tudi nekateri z nogem pišajo, ali pa da bi z nogem govoril. Iz stopal pomeni zakaj? Zato, ker to je metafora za to, da je treba res biti spoštljiv ali pa ponižen pri ljudeh in pri učiteljih kitare in pri učiteljih flaute in pri učiteljih plesa, če se želiš karkoli od njih naučiti. In zato je tudi ta aforizem tukaj dan. Pravi, hiša, v kateri vedske mantre niso glasno recitirane. Jaz danes, ko se zbudim, zgodi. Venum kvananta maravinda dalaja takšam. Bhagavatam samasitam buddha sundarangam. Kandarpa koti kamaniya vishesha shobham. Govindam adi purusham. Tamaham bhajami. Govindam adi purusham. Tamaham bhajami. Govinda Mari Purusham Tam Aham Bhajami Angani Asya Sakalen Driyavriti Manti Pashyanti Panti Kalyanti Chiram Jaganti Ananga Chinmaya Sadhu Jvala Vigrahasya Govinda Madi Purusham. In v tem verzu pravi tudi, da je hiša kot krematorij. Tam, kjer se namivajo noge svetim ljudem, svečenikom, bramanom, tam, kjer
Vedske mantre niso glasno recitirane. Ne rabe biti nujno vedske. Večina nas je se pravi, prihaja iz okolja, kjer smo druge pesmi peli. Zdrava Marija, milosti Božna, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljena sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Ali pa moj Bog, ki si v nebesih posvečeno, bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne odpelje nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Reši nas vsega hudega, o vsemogočni Gospod. Se spomnite molitev. Upam, da še grete včasih poslušati tudi redno. Kakšne res dobre pridige v cerkve. Imamo veliko čudovitih, krasnih duhovnikov, župnikov, radijskih voditeljic. Bil sem pred kratkim na radiju. Izrazito zanimiv, prijeten pogovor na enem največjih slovenskih pobožnih radijev. In pravi takole, da je hiša kot krematorij, kjer niso opravljeni sveti obredi, svete ponudbe, Vsevišnjemu Gospodu. To pomeni, kjer se hrana ne nudi, kjer ni ponudba dana v obliki tega, da se otroke vzgaja kot ponudbo. Ej, tole je za tebe, prijatelj, moj dragi. Ta otrok ne bo moja ekspanzija, moja tretja roka ali pa četrta, ampak jaz otroka vzgajam, da bo lahko nekaj pametnega v tem svetu naredil. Ponudba, kjer se hrana ne nekako počisti, prečisti, predno se poje, blagoslovi, prasadam, ne. In kjer se zakon, tudi partnerstvo, kjer se ne ponudi za više dobro. Zakon je lahko metafora za družinsko življenje, v vedah je kot kača luknja ali pa kot kači brlog, kamor se ljudje poskrijajo, pa skušajo en drugega čim bolj izkoriščati, pokud pa se preprosto to, kar je bo soka za izkoristiti, kak se cedi, takrat pa ne zagrabiš, tuj, špukneš in greš nekje, zdaj bom grdo sicer rekel, ali boš, da ne rečem, in greš pol nekam naprej po svetu, kjer dejansko je velik že nas, ki smo bili in že v vlogah tega, ki smo se pravi in pobrali in naredili kaj takšnega. In je zato pravi, da hiša taka kot krematori, kjer se proba sam to delati. Zadnji citat je pa Svadha pravi, kjer ni so dane ponudbe prednikom. Kaj pomeni ponudbe prednikom? Evo, mi smo ravno pred parimi dnevi je bil dan pojavitve moje drage babice, zlate, ki je pred parimi leti, pred parimi meseci ta svet zapustila in so se sorodniki lepo dobili, pa so malo se pomenili, pa poklepetali o naši sveti Ani. In je rečen, da je sploh primer, lahko tudi enkrat na to temo lekcijo pripravim. Sin je v sanskritu opisan kot putra, to pomeni nekdo, ki starše lahko reši, osvobodi iz pekla. Tudi hčerke ste take, da se razume. Sploh, če ga starši malo biksajo, je sin ta, ki je dolžen, potem, ko nekdo ta svet zapusti, na prav način določene obrede speljati. Ne, da se ne, da lahko ta oseba, ta duša gre v neko zdravo okolje naprej. Zelo, zelo važna stvar. Danes tega praviloma ne delamo. In pravi hiša, kjer se tega ne dela, je kot krematorij. Naslednji citat, zanimiv. Rečeno je, da sadu je sanskritski izraz, ki je povezan z besedo sad, to pomeni večno, trajno. Nekdo, ki pozna večnost in vsi vi, verjamem, da ste v tej kategoriji sadu. Sploh, če zraven človek še lepo, čim bolj čisto, pošteno, predano živi, sadu. Pravi, ko ga vprašajo za njegovo družino, odgovori takole. Moja mama je zaupanje. Moj oče je duhovno znanje. Pravilno obnašanje, righteous conduct, pa anglijski, je moj brat. Sočutje je moj prijatelj. Notranji mir je moja žena. In odpuščanje je moj sin. To je šest mojih sorodnikov, šest mojih žlahtnikov. V drugih predeljih sanskrita je opisano tudi, da je naša žena inteligenca. Inteligenca. In tisti, ki ne res tudi zvesto ženo imeli, lahko začnemo, ali pa začnete trenirati s tem, da poskušamo zvesto ženo pridobiti v obliki tega, da jo probamo interno šolati, ker na njo imamo verjetno več vpliva, kot pa na tisto ženo, ki se od zuni pojavi, ko in pa če se pojavi.
In ja, tukaj pravi, da je žlahta njegova, ste videli, zaupanje mama, duhovno znanje oče, pravilno obnašanje brat, sočutje, prijatelj, notranji mir, žena, pa ruski žena in odpuščanje sin. Zato ne bi mi z vsemi temi sorodniki se na redni bazi srečali, dobili in se malo podružili z zaupanjem, z duhovnim znanjem, s pravilnim obnašanjem, s usmiljenjem. Aha, mercy, je lahko sočutje ali pa usmiljenje, ista stvar praktično, usmiljenje sočutje. Naslednji aforizem, Čanakija. Naša telesa so are perishable, to pomeni, da bo izginila slej ko prej. Bogatstvo sploh ni trajno in smrt je vedno blizu. Zatorej, pravi Čanakija, se moramo takoj angažirati in acts of merit, z dobrimi, smiselnimi postopki. Danes intenzivno ženemo za penzijo. Draga ekipa, penzija nam daje varnosti, pa še to niti ne veš, ali boš dobil ali ne boš dobil. Kječem nekje, evo, maksimalno, ne vem, 20 let, če boste koristili, če vam bo res zdravje lepo služa, tudi če boste lepo s telesom delali pa z drugimi. Ampak naša prava penzija so naši postopki dobri, ki nam jamči, zagotavlja ne samo preskrbo, oskrbo, vse, kar rabiš, mir, zadovoljstvo, dobro družbo, 20 let, pa ne v nekem domu starejših, kjer imaš preprosto svoje garsonjerce, pa uno, da lahko se zgor za roke primeš, pa da preprosto imaš na delinca, če treba hrbet malo pogniti, ampak ti omogoča dobro penzijo za celo večnost, draga ekipa. Bhagavad Gita je penzija za celo večnost. Natančno razumevanje ali pa sledenje tega, kar je Jezus učil, penzija za celo večnost. Pokojnina za celo večnost. Čudno se sliši. Ampak popolna preskrba, ne samo tam nekaj par cekinov, da imaš za tablete, za demenco plačati, pa še to daš kjerem drugim, da, ker si sam verjetno pozabil, kam je treba iti. Manj se hecam nalaš, ampak poanta je, da pravi naše telesa so izrazito. Se vidite, zelo tukaj dol, velikrat med lekcijo pade, evo, kakšen martinček, puf, čisto zraven tega. Ali pa, vidite, tam se zelo strela na drugem koncu sveta. Nikoli ne veš, kdaj se kaj zgodi. Žilce imamo tak tanke, so stvari tak, jemo razne zadeve, polne strupo. Kaj veš, daj bomo kako star pojedli, ko bo preprosto to reklo, dosta, zdaj pa ne morem več. Pol ne veš, daj se kakšen medo sprehodi tukaj, lemin precele, pa ga malo zagrabi, da bi danes pa malo eno koščeno moško telo pojedo. In neč, ne? In zato pravi, finance tak ali tak vidite sami, zginejo, banka propade, te obiščejo tatovi, lopovi, grejo stvari, troci včasih kakšno bedarijo naredijo in zato prav smrt izmeri bliz. Zato nega bih sad prijatelj. In pravo načrtovanje, ni samo načrtovanje prihodnosti za tam čas, ne vem, 200-300 let. Nekdo, ki če res na pravil način funkcionira, živi, bo avtomatsko in na dolgi rok lepo načrtoval, kar se bo tudi videl v tem, da bo miren pa zadovoljen. In v tukaj, kjer je, bo začel vedno, vedno začela vedno lepše živeti. Ja, tak ali ni tak? Naslednji aforizem, Čanakija. Arjuna pravi Krišni. Brahmane najdejo radost v tem, da grejo na fist, na festivale. Jaz sem na zjutri še se zgodi pripravljeno tako fin košček, par košček hrane. Krave najdejo radost v jedenju njihove tender, love me tender, love me so, and never let me go. V jedenju njihove tender, nežne take, mile, trave. Žene, to se crcicat ne vem, kako bo te žene povedale, kako je to res, kako ni res,
Pravi, da žene najdejo radost v družbi njihovih mož. Wives find joy in the company of their husbands. Ne vem, ta citat, ali je, ali časi niso to pravi. Ne, povejte vi, komentirajte, kako najdete radosti tam. Jaz upam pa verjamem, da jo najdete. Preprosto verjamem, da bi lahko še več našle, ampak včasih ne znamo en z drugim delati. In naprej, včasih se pa res življenje tako poklopi, da ene stvari so zelo, zelo nerodne. Vedi pa, o Krišna, na enak način jaz najdem radost v bitki. Arjuna, vidite, kot je onak Bhagavad Gita, ne prav, jo, dej, ko mi čakam tam, da grem na eno meditacijo. Ko mi čakam, da grem tam na meditacijo. On je rekel, jaz najdem radost v bitki, včeraj mi prijatelj rekel, tle na obisku. Ampak, ej, a lahko jaz to guno strasti, a lahko to jaz kako uporabim, ker je rekel, malo vidim, da zbujat se zjutraj. Drugač fotografira za razne, tudi velike firme, manekenke fotografira na raznih snemanjih je. Sem rekel, to se itak vidim, zakaj se ne moš ostati zjutraj, pa zato prvostu si veliko stiku z guno strasti. Je prav, kukni to uporabim, zdaj jaz bi rad tudi pametno naredil, da se to super uporabiti. Arjuna je bil zelo v Bhagavad Giti, zelo strasten, na kočiji, na naslovnici vidite, ne se pele ta lepo, takle gre sta lepo, kočijica, Krišna lepo vozi, zraven Arjuna, je bil zelo strasten med bitko, da je lahko kaj pametnega naredil, ne? Zelo, zelo, zelo strasten. In tudi mi, verjamem, da smo tukaj le precej praviloma strastne osebe, je tako. In zato dajmo to strast, za kaj lepo uporabljati še naprej. Ker drugače bo strast nas, zakaj ne tako lep, da probajo uporabiti. In tendenca strasti je v tem, da ni obstojna, kako določeni elementi kemijski ne obstojijo dolg časa. In ima zelo hitro tendenco potem, da pade ali v nevednost, ali v pasivnost, ali v depresijo, ali v tesnobo, ali v nostalgijo, ali pa jo vežeš na vrlino. To pomeni aktivnost, strast, vežeš na vrlino, na dobroto, na misijo, na poslanstvo, na stvari, ki so povedane s tem. Naslednji citat pravi, kdo je pravi učenjak, pravi Čanakja. Nekdo, ki vidi ženo drugega človeka, kot njegovo mati, bogatstvo, ki mu ne pripada, kot kos blata. In užitek ter bolečino drugih, kot svojo lastno. Ta resnično vidi stvari v pravi perspektivi in je resničen učenjak, pandit. Pandit pomeni učenjak, Čanakja, pandit, avtor teh zapisov. Učenjak Čanakja. Se pravi, nekdo, ki vidi drugo, ženo drugega, kot svojo mamo. Včasih so vse ženske naslavljene. Ko je prišla, evo, nekdo je izmed vas napredal, nismo rekli, to je pa Bojana, to je pa Irena, to je pa Saša, to je pa Uroševa žena, to je pa Stojanova mama, to je pa Markova, ne, bodoča, to je pa ta pa ta. Tudi ne zdaj, da bi žensko zjaze poletila, sem že tako last nekoga, ampak iz zaščite, iz spoštovanja, da so že v obliki imenovan drug drugega, da ni prišli do mentalitete, kjer pa, ne, tukaj je pa nekaj za mene. In zato Čanakja priporoča, da se poskušamo trenirati v temu, da vidimo žene drugih kot naše lastne mame. Kot naše lastne mame. Tisti, ki ste bili že v kakšnih hramih vajšnovskih, vidite, da in tudi v krščanstvu je verjamem podobno, se gospe, starejša spok, gospe se naslavlja z mama, mati, mati Tereza. V sanskritu je ta izraz v ruščini matuška, v sanskritu pa mataji. Kako pri nas vidite bodo, mata, posod isti koren, matuška, mataji, mati. To je pravi, pravo znanje. Ne pa samo kemija, matematika, fizika. Naslednjo, in če smo lahko kruto iskreni, lahko vidimo, da smo precej neizobraženi na marsikaterih področjih. Govorim lahko za sebe, pa za določene stvari, ki jih človek tako pa drugače vidi. In naslednje, bogatstvo, ki mu ne pripada, da ga vidiš kot as a lump of mud, kot kup, kot košček blata. Ako vidiš kup blata, boš takle delo. Ali boš, znači, vidiš tam, hitro pogledaš stran, stvar rešena. No in zato prav,
Danes pa mi vidite, ko vidimo obilje bogatstva ostalih, tam gledamo gor, pa pogledamo na teraso, pa vidiš kosilnico novo, pa vidiš bazen pred hišo, pa vidiš fasado novo, pa vidiš avion, pa helikopter in o tem meditiraš, meditiraš, meditiraš in čakam in čakam in poj si joka jo in čakam in čakam in kar dočakaš frustracijo, jezo, pa še kaj povezanega zraven s tem. Zato pravi, v tem je pravo znanje, da ko vidiš nekaj, kar ni tvoje, odmisli, pol sekunde imaš v glavi, odmisli, gremo, gremo dalje. In pa tretji del tega citata pravi, tisti, ki vidi užitek in bolečino vseh ostalih živih biti, na robe sem prej prevedel, and the pleasure and pain of all other living beings as his own, truly sees things in the right perspective and he is a true pandit, he or she. On ali ona je pravi učenjak. Dostojevski je na podoben način doživljal, pravijo, bolečino vseh ostalih biti kot njegovo lastno bolečino. Danes vidite, mi rečemo, ja, se treba za sebe brigati, ampak glede, če se samo za sebe brigamo, imaš sosed, evo, ustrelil tam nekoga, pa pretepo nekoga, pa otroci se zadrugirali, vse to na vse druge to vpliva. Vse drugo, vse na vse vpliva. Potem, evo, primer, mi če koljemo živali po svetu, čist brez veze. Vpliva to na nas tudi posredno, tudi če mi tega direktno ne delamo. Če smo preveč pasivni pri tem, če je preprosto, sej, nima kaj, jaz pač živim po svoje, je, da nas vsem doleti karma kolektivna. Posoda, planeta kolektivna. Kar se odraža v, vidite, v neverjetnih neurjih, v vojnah, čist nepotrebnih. In zato je, reče se, da je bhakta para sukha dukhi. To pomeni, da ko vidi, da drugi trpijo, on sam tudi. On sam trpi. On sam trpi. Narava zaviste, ko vidiš, da nekdo drug trpi, da si ti srečen. Ja, končno. Končno ga je uščenil v hrbti. Končno je to dobila. Ne? Mi naj bi bili drugačni. To ne vem, da bomo zdaj celi uničeni, rasturani iz sočutja v nižjih gunah, pa preprosto ne moreš nič narediti, energetsko izpit, ampak da vidiš, čutiš, kaj se okrog tebe dogaja in da si sposoben močno, odločno, praktično, sočutno, srčno, elegantno, kvalitetno, biti na razpolago. Pravi, nekdo, ki te stvari tako vidi, v taki perspektivi, je resničen, resničen učenjak. In, ja, a bi prebral še en vers, ali ga ne bi? Ne bi. Naslednji vers je precej daljši. Če imate kje za vprašati, kje za dodati, komentirati, lahko dodate, vprašate. Namaste Narasimhaya, namaste Narasimhaya, praladaladadaine, praladaladadaine, Hiranyakashi. Hiranyakashipurvaksha Shilatankanakalaye Shilatankanakalaye Ito nirsimho parato nirsimho Ito nirsimho parato nirsimho Bahir nirsimho hridaye nirsimho Bahir nirsimho hridaye Sharana prapade, Narasimha madim sharana prapade, Narasimha madim sharana prapade, Narasimha madim sharana prapade. Tavakara kamalavare. Adbhuta Shringa Dalita Hiranyakashipu Tanubringa Keshavadrita Narahari Rupa Jai Jagadishare Jai Jagadishare Jai Jagadishare Keshavadrita Narahari Rupa
Jai Jagadisha Hare, Jai Jagadisha Hare, Jai Jagadisha Hare. Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Hare, Prahladisha Jaya Padma Mukha Padma Vrinda. Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Hare, Prahladisha Jaya Padma Mukha Padma Vrinda. Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Hare, Prahladisha Jaya Padma Mukha Padma Vrinda. Shri Nirsimho Jai Nirsimho Jaya Jai Nirsimha Hare, Prahladisha Jaya Padma Mukha Padma Vrinda. Danes zjutraj sem razmišljal o tem, da bi bom dal možnost ali pa bom ponudil ljudem, ki poslušajo lekcije ali pa berajo naše vsebine, če želimo probati z še malenkost bolj sproščujočimi dogodki v povezavi s tem, da naredimo kakšne meditacije, kjer bi bila sproščujoča, lahkotna glasba, kot je bila tole zdaj, nekaj podobnega, ali pa kaj takšnega. Sitarama, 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 Sitarama. Tako da, če boste kam povabili, z veseljem, brez vsakih pogojev, pridemo in s kitaro, in s kako zgodbico, s kakim citatom, s kakšnom škatle piškotom. Hvala vam za današnji lep, prijetno vod v tole jutro. Hvala za veliko podporo vsega, kar se počne. Želim vam lep, fin, krasen dan še naprej in pa vse dobro do naslednjič. Lepo se imejte, srečno.